Tako da se slišimo, je vse v redu, vidite tudi predstavitev? Da. Ja. Okay. Torej, to predstavitev podobno smo že imeli za ostale študente, vendar ker je pri vas nekaj posebnosti, se mi zdi zadnja leta prav, da za vas naredim posebej, da potem ni zmede. Tako da se mi zdi, da je tudi boljše, da vi poznate ozadje celotne zgodbe, da potem vam je malo bolj logično, zakaj počnete določene stvari, kakšne dokumente pripravljate. Tako da, če gremo po vrsti, jaz mislim, da bo to približno pol urce trajalo vse skupaj. Če imate kakšno vprašanje, ali kaj ni jasno, vmes med predstavitvijo, prosim, da me kar prekinete. Takole, če pogledamo, torej priprava na izmenjavo, ima neki pas in ta prva faza je zdaj že za nami, vi ste se prijavili, izbrali inštitucije, kjer boste izvedli izmenjavo oziroma, ali so vam povedali na oddelku, ste se prijavili na razpis, mi smo tudi izvedli razpis in smo vam poslali sklep v izboru, tako da ta prva faza je že za nami. Zdaj sledi druga faza, ki pomeni pripravo obrazcev na pedagoški fakulteti, postopek prijave na tu instituciji in postopek za pridobitev štipendije na Univerzi v Ljubljani. Tako da to so nekako trije ločeni postopki. Če pogledamo malo časovno, kako se bo to izteklo, marca smo odobrili vaše prijave in posredovali na Univerzo, trenutno nominiramo izmenjave tujim univerzam, mislim, da smo za Dunaj in Bratislavo že uspeli, oziroma za Budimpešto, da Bratislavo pa še čakamo. Ali smo pa že vse tri, če ne bomo pa zdaj drug teden, zagotovo že boste vsi nominirani, kar pomeni, da se vam bodo v kratkem javili iz tuje univerze in poslali navodila za prijavo. Nekje aprila, maja vi začnete, morate začeti pripravljati obrazce, prijavce na tujo inštitucijo, pred poletjem, občajno nekje junija, pa boste prejeli tudi mail z strani centralne mednarodne službe na univerzi, z direktorata, o navodilih, kakšen postopek za prijavo za finančno pomoč. Torej, nekako boste prejeli navodila z treh strani, z Univerze v Ljubljani, glede prijave za finančno pomoč, z tuje strani tuje univerze, glede same prijave pri njih, ostale stvari, pa boste urejali z nami. Kako poteka postopek prijave na tuji instituciji? To je neka spletna prijava, kamor boste morali opisati svoje podatke in boste med drugim morali oddati tudi learning agreement in zagotovo tudi potrdilo o opravljenih izpitih na PEF. To je običajno obvezna priloga v teh prijavah. Običajno sem tukaj napisal, da pošljete naročilo kar v našo pisarno, ker imamo mi možnost to natisniti brezplačno. Vendar me je kolega opozoril zdaj, da ponovim in lahko tudi to sami naredite in natisnete izvisa. Zdaj, obvezno v teh prijavah je tudi potrdilo o znanju jezika, vendar se jaz poskušam vsako leto dogovoriti s partnerji, da za študente kognitivne znanosti to ne velja, ker bi vsi seveda imate dovoljno znanje. Če se mi leto slučajno ne bo uspelo dogovoriti, včasih je to malo težava, ker te prijave potekajo centralno in potem oni to ne more spremeniti, tam sistem od vas obvezno zahteva vnos nekega potrdila. Če bo zadeva taka, mi pišite, pa bomo kar mi v mednarodni pisarni pripravili neka improvizorična potrdila, ki jih boste takrat naložili pol v prijavo. Posebej bi rad pozoril, da se je potrebno natančno držati navodil in rokov, ker če zavodite te roke, ki jih oni dajo za prijavo, tem mi običajno ne moremo nič narediti. Tako da včasih je to še dalo, zdaj pa vsako leto je ta birokracija in IT sistemi, ki jih uvajajo za te prijave, nam to otežuje in smo že imeli tudi primere, sicer ne na kognitivni znanosti, ampak z drugimi študenti, da so zamudili dan, dva, ta rok in žal izmenjava ni bila več možna. Tako da to bodite pozorni na roke, ki jih vam bodo dali. Kot sem rekel, s tem, ko ste vi postavili Erasmus študent, oziroma, ko smo vam mi izdali sklep, da je vaša prijava uspešna, še ne pomeni, da vam avtomatično pripada
Erasmus štipendija in da je kar avtomatično dobite na svoj TRR. Potrebno je oddati spletno prijavo in tam bo potrebno v te spletne prijave tudi naložiti določena dokazila in dokumente. Vsa navodila boste prejeli od strani rektorata oziroma mednarodne službe na univerzi. Na tej točki tukaj lahko samo upozorim par zadev. To nas je zaprosila nacionalna agencija, ker včasih potem je v evalvacijah teh izmenjav prišlo do tega, da so študenti trdili, da določenih stvari niso vedeli, čeprav vse to piše tudi v sami pogodbi, ki boste prejeli strani univerze. Ampak vse en so nas zdaj prosili, da določene stvari upozorimo že v teh predstavitvah. Torej, najpomembnejša informacija je, da to mora biti urejeno, preden vi greste na izmenjavo. Tukaj so pa bili kar značilno za študente kognitivne znanosti, se je včasih zgodilo, da so oni že kar prej odšli na izmenjavo, že bili na izmenjavi in so se potem lotili prijave za finančno pomoč kar iz tam za nazaj. To zdaj ni več mogoče. Skratka, vi to morate oddati, to spletno prijavo, nekje najmanj mesec dni pred odhodom, predvidim odhodom v tujino. Zato, ker Erasmus študentov je ogromno, mislim, da to ena oseba dela na univerzi, ki potem procesira vse te prijave in na podlagi vaše prijave ona mora pripraviti pogodbo o financiranju, vam poslati, vi jo morate podpisati, poslati nazaj in potem vam univerza nakaže 80% štipendije na vaš račun in vse to se mora zgoditi, pač preden vi odidete v tujino. In seveda si lahko predstavljate, če vi to oddate dva dni pred odhodom, da to ne bo urejeno pravočasno. Tako da je to pomembno, da začnete pravočasno urejati. Moram še pozoriti, da je Erasmus finančna pomoč, to je finančna pomoč za življenje, za spokrivanje stroškov, ko ste v tujini. To ni štipendija kot taka. Pač to je točno določeno za finančno pomoč, ko ste v tujini. Kar pomeni, da če slučajno vi v mestu odidete domov za dlje časa, ne vem, da kaj poteka po spletu, to pomeni, da vi v tistem obdobju niste upravičeni do štipendije. Sicer se tukaj pojavilo vprašanje, kje se bo ta podatek pojavil, recimo, ampak če bi potem bilo to nekje na koncu napisano v potrdilu, ki ga morate na koncu pridobiti tudi na tuji univerzi, kjer vam napiše točno obdobje, ki ste ga preživeli tam in ta dokument je potem naša univerza uporabi za preračun ali ste prijeli ustrezno štipendijo. Če bo tam notri pisalo, da ste vi nekaj nadaljavo delali od doma iz Ljubljane, za tiste dni niste upravičeni do štipendije. Tako da to je kar pomembno. Pa mogoče lahko omenim, da Erasmus štipendija, ta pomoč ne vpliva na nobene štipendije, ki jih mogoče prijemate zdaj v Sloveniji. Torej, Zoisove državne, vse to vam pripada še naprej in ne pomeni, da ste do česa, niste več upravičeni, če dobite Erasmus finančno pomoč. Skratka, bodite pozorni na ta mail, ko boste dobili s strani univerze in se potem čim prej lotite tudi oddaje te spletne prijave. Ta spletna prijava je pač to neka aplikacija, ki odpre univerza in tam boste morali tudi naložiti določene dokumente. Ponovno se tukaj pojavlja Learning Agreement, ki ga boste morali naložiti tudi v prijavo, ko se boste prijavili na tujo univerzo. Naša univerza želi vidi tudi potrdilo o vpisu, to je zato, ker do Erasmus izmenjave so upravičeni samo študenti z aktivnim statusom študenta, tako da če pauzirate, niste upravičeni do odhoda v tujino. In to tudi toplo priporočam, da nihče ne poskuša, smo tudi to že imeli primere, ker na koncu to pride ven. Univerza vztraja pri teh potrdilih in če vi ne morete predložiti potrdilo v vpisu, potem lahko zahtevajo štipendijo nazaj. Kot sem rekel, rok za oddajo spletne prijave je vsaj en mesec pred odhodom. Vsaj do zdaj je veljalo, da študenti, ki so se prijavili za Erasmus izmenjavo in so potem tudi dobili štipendijo, so naknadno dobili tudi nek link do relativno preprostega jezikovnega testa. To je neka obveznost za vse Erasmus študente, torej, če bo to še uveljavi tudi letos, mislim, da zdaj pol leta ni to delovalo, ampak če bo to še vedno obveza, boste pač morali tudi vi to izpolniti. Kljub temu, da sem rekel, da vam ne bo potrebno dokazovati tujim univerzam, da znate angleško, ampak to je neka stvar, ki je obvezna v Erasmus programu
In če boste prejeli ta link, lepo prosim, da se vzamete nekaj časa in spomnite tudi to, tudi ta test, da vas ne bo potem univerza terala okrog tega. Zdaj, mene sem nekaj zanima. Na pedagoški fakulteti običajno za Erasmus izmenjave potrebno pripraviti dva obrazca. En je interni obrazec pedagoške fakultete, kjer se zapiše dogovor o priznavanju, in to v primeru študentov kognitivne znanosti ni potrebno narediti, zato ker vi itak greste na joint program in je povsem jasno, kaj se vam bo priznalo na pedagoški fakulteti, zato je ta obrazec povsem odveč. Morate pripraviti learning agreement, to je obvezen obrazec v Erasmus programu, ki pa ni isto, ne pomeni isto kot learning contract. Ne? Tukaj prihaja do časih zmede pri študentih kognitivne znanosti, ker sta zelo, mislim, ali pa nekoliko ponesrečeno poimenovana ta dva dokumenta, ker praktično contract pa agreement pomeni eno in isto, ampak v vašem primeru to ni eno in isto. Na tem sestanku bomo zdaj malo več besed povedal temu, da vam je jasno, zakaj prihaja do teh razlik. Learning agreement podpišemo mi, torej jaz konkretno, koordinator na tuji inštituciji in sam študent. Kako zgleda learning agreement? To ga najdete na spletni strani. Načeloma je pa sestavljen iz štirih delov. Pa bom zdaj malo predstavil vsak del posebej, da vam je jasna logika tega obrazca, kako se ga izpolnjuje. Najprej je seveda glava dokumenta, kjer opišete osnovne podatke. Zdaj tukaj mi dostikrat sprašujejo študenti kognitivne znanosti glede field of education. Naši študenti običajno tukaj napišejo nekaj splošno education, ni pa to tako bistven podatek. Zdaj tukaj, v vašem primeru je to res malo nerodno, ker je tako malo hecno, jaz tudi vidim, ko vas nominiram, kako je ta program zaveden na vsaki univerzi. Mislim, da pri nas se to šteje, naši študenti to mora zbrati kot other, da ne spada v nobeno področje, ko vas, zdaj se ne spomnim točno, da je na Dunaju, da je filozofija, pa da je na Madžarskem je to psihologija, tako da zelo različno se pojavlja in jaz mislim, da tukaj, če napišete nek other, da ne bo nič narobe, no? Če vas ne bodo kaj posebej upozorili na tu inštituciji. Ni pa to, ponavljam, tako bistven podatek, tako da mislim, da karkoli tukaj napišete, da bo šlo skozi. Tako da to je glava dokumenta. Potem je prvi del, ki se imenuje, oziroma zdaj drugi del, before the mobility, kjer sta dve tabeli in v prvo tabelo je potrebno napisati predmete, ki jih boste upravljali na tuji univerzi. V drugo tabelo pa je potrebno opisati predmete, ki bodo pri nas priznani. In vi v bistvu že v tem trenutku že točno veste, kaj je potrebno opisati v tabelo B, ker v vašem primeru mi priznavamo te tri predmete, ki so zdaj tukaj napisani. Lahko napišete v angleščini, lahko v slovenščini, tukaj ima napisano slovenščini, zato je to originalno predstavitev, ki sem imel za ostale študente in drugim študentom drugih smeri, pač jim rečemo, ne napišem v slovenščini in ne poskušajo sami prevajati naših predmetov, ker potem včasih ne vemo, na kjer predmet so misli, ker je prevod tako ponesrečen. Ampak v vašem primeru točno vemo, da v vsakem primeru se priznavajo točno te tri predmeti, tako da v tabelo B bi lahko že izpolnili to v tem trenutku. V tabelo A je pa potrebno opisati predmete, ki jih boste imeli tam, in ta tabela A se mora na koncu jemati s transcript of records. Ko boste vi končali tam izmenjavo in bodo dali transcript of records, potrdilo o opravljenih izpitih, bi moral biti na tistem transcriptu našteti točno te predmete, ki so tukaj v tabeli A. Zdaj, drugi del learning agreementa se imenuje during the mobility in tukaj ta del se izpolnjuje v primeru, da prihaja do sprememb. Da ste vi tam zdaj študirate nekaj drugega, kar ste napovedali v tabeli A v prvem delu. In to se praviloma kar pogosto izpolnjuje v primeru študentov kognitivne znanosti. Zakaj? Zato, ker vi ta prvo verzijo learning agreementa morate pisati že dokaj zgodaj, ne? Ker vidite, da je del obvezne prijave za priloge za prijavo na tujo univerzo in obenem je to obvezna priloga tudi v prijavi za finančno pomoč, kar pomeni, da je to dosti zgodaj potrebno pripraviti in marsikdaj študenti ne vejo še čisto točno, kaj točno bodo delali na tuji univerzi.
in v neki točki potem neki napišejo provizorično, da tako rečem, ali pa nek prvi izbor in le toliko, da pač podpišemo vsi learning agreement in da lahko vda obe prijavi. Potem pa po prihodu v tujino, ko začne bolj natančno gledati in obiskuje nosilce in tehta možnosti, se pogosto zgodi, da potem pa prije do kakšne spremembe in potem je to spremembo potrebno zabeležiti v ta drugi del during the mobility. Ne, tukaj vrstica se napiše ime predmeta, ki ga brišete iz tiste prve tabele in se pa tukaj znaš deleted, označi se razlog zakaj in potem, če dodajete nekega drugega, se napiše ime predmeta, pa se tukaj znači added, pa spet razlog. Verjamem pa, da, oziroma zagotovo pa je, da se ne spreminja tabela B, ker mi vam lahko priznamo samo tiste tri predmete, ki sem jih prej naštel, ne, te tri trendi, pa interdisciplinary approach 1 in 2. Se pravi, v tabelo B ne vpisujete nič, ker v priznavanju zagotovo ne bo prišlo do nobenih sprememb, mi vam nimamo kaj drugega priznati, kar te tri. Lahko bi se tukaj v tabeli B dodalo, recimo v primeru podaljšanja, ampak to bom malo kasneje povedal, recimo master seminar, če bi podaljšal izmenjavo v drug semester. V tem primeru pa potem pride do spremembe lahko, da se še en dodaten predmet prizna. Ampak nekaj več besed o tem malo kasneje. Potem pa je zadnji del, ki se imenuje after the mobility. Tega dela pa zagotovo nihče ne bo izmenjavo. Zakaj? Ker tu je univerze in jaz vem, te tri kamer veste zagotovo delajo tako, ne izpolnjujejo tega dela, temveč vam namesto te izpolnjene tabele izdajo kar uraden dokument Transcript of Records, torej potrdilo o opravljenih izpitih, kjer so praktično točno te podatki že noter našteti. Spravi, ne grejo ročno tega opisovati, ampak vam izdajo dokument. In prav tako mi v mednarodni pisarni ne gremo tukaj zdaj ročno pisati in potrebovati, kaj se vam bo priznali, temveč vam izdamo sklep, uradni sklep o priznavanju, ker vse to našteto. Tako da ta zadnji del after the mobility se ne izpolnjuje. Zdaj že zadnje dve leti sicer najavljajo, da bomo šli v neke online learning agreemente, naša univerza temu še ni pristopila, tako da jaz upam, da nobena univerza ne bo od vas terjala, da morate izpolniti online learning agreement, ker ga pač naša univerza še ne sprejema. No. Če bo kakšno tako strajanje, če bomo kdo res teži okrog tega, prosim, da nam pišete, pa bomo mi poskušali obrazložiti. Če ne bo šlo, bomo pa pač poskušali našo univerzo pripričati, da ne sprejemajo online learning agreement. Načeloma je pa logika izpolnjevanja online learning agreementov povsem enaka, kot je na papirju. Spravo, obstaja ta prvi del, ki se ga izpolne pred izmenjavo, potem obstaja drugi del, kjer opisujete spremembe, koliko do njih pride. Tako da je povsem na enak način. Zdaj, zakaj pa prihaja do teh nekih razlik med learning agreementom in learning contractom? Kaj, se pravi, jaz sem vam prej povedal, kako je akreditiran vaš program na naši univerzi ne, in vi uradno imate v tem semestru tiste tri predmete, ki sem jih jaz naštel in vsake vredne 10 kreditov. Vi pa v resnici ne delate te tri predmete v tujini, ampak imate malo več fleksibilnosti, možnosti, da zberete, kako boste si pripravili predmete oziroma učne enote na tuji univerzi. Ne. Imate predmet trendi v kognitivni znanosti, ki je vreden 10 kreditov, to je fiksno. Potem se pa lahko odločite za raziskovalni projekt, ki je lahko vreden 10, 15 ali 20 kreditov in poleg tega vzamete še en predmet, ki je lahko 5 ali 10 kreditov. Ne. Tako da imate malo različne te strukture učnih enot na tuji univerzi in vse to je potrebno opredeliti natančno popisati v learning contract. Se pravi, learning contract je nek interni obrazec kognitivne znanosti, ki ga, ne, da rečem, mi uradni Erasmus koordinatorji nas ne zanima. To je, to vi urejate z dr. Starletom oziroma z Jašo. Mi pa podpisujemo in vi boste pol tudi lagali na spletno aplikacijo od univerze, pa learning agreement, ki je pa uradni dokument Erasmusa. Ne, zato je ta razlika. Se pravi,
to so, te vsebine so v študijskem programu pri nas na fakulteti, tako je bil akreditiran program, opredeljena tako. Ne, se pravi, te tri predmeti so in uradno vi delate te tri predmete na tuji univerzi. Oziroma mi vam jih bomo priznali, ko prijete nazaj. In zato je potrebno to upisati v tabelo B v Learning Agreementu. V Learning Contractu imate pa to veliko bolj natančno opredeljeno, kaj točno vi tam počnete. Zdaj upam, da je to bilo jasno, ali potrebujete še kakšno dodatno obrazložitev. Se pravi, Learning Contract je interna zadeva, kognitivne znanosti popisuje Toma oziroma Jašo, zdaj ne vem točno, Learning Agreement podpisujem pa jaz. Običajno je vedno aktualno vprašanje tudi, kako je s podaljševanjem izmenjave. Vam seveda pripada pravica podaljšati, vendar ni nujno, ali bo univerza financirala te mesece. To univerza v tem trenutku še ne ve. Oni dobijo šele enkrat pred poletjem dokončno informacijo z nacionalne agencije, koliko sredstva sploh je na voljo, zato šele takrat oni pol pripravijo ta mail z navodili za Erasmus študente, kje in kako zaprosite za Erasmus finančno pomoč, ker šele takrat lahko preračunajo sploh, koliko bo visoka in takrat me je pol šele jasno sliko, ali sploh dovolj sredstev za vse predvidene izmenjave. Potem pa spremljajo realizacijo nekje pozno jeseni, zgodaj po zimi, vidijo, ali bo na voljo dovolj sredstev, da bi mora biti financirali tudi podaljševanjem. Zdaj, to je bilo zelo različno iz leta v leto. Seveda je bilo v času korone možno podaljševati, ker je denar ostajal. Običajno pa je tako bilo, da vsako leto se je tako povečalo število prijav, da je bilo vsako leto manj možnosti, da bodo financirali dodatne mesece. Jaz iskreno pričakujem, da letos ne bodo, ker mislim, da so spet številke šle rekordno visoko, razen, če bo ne vem koliko odpovedi že jeseni in da bojo videli, da jim ostaja denar. Tako da to vam bodo sporočili nekje običajno, nekje v začetku decembra, konec novembra, ali je dovolj sredstev za financiranje dodatnih mesecev. Vkolikor je možno podaljšati, prosim, da se obrnete na nas. Ne, v prejšnjih letih je bil kar problem, ker se je marsikater študent obračal kar na univerzo in potem še tako naivno napisal, da nisem uspel narediti raziskovalnega projekta, ker sem pozno našel mentorja konc januarja, to te na univerzih ne zanima. Zapravo to v bistvu, za njih to pomeni, da ste vi nekaj najavili, da boste naredili jeseni, zdaj jih pa obveščate, da niste nič naredili in želite denar za dodatne mesece, ker jaz verjamem, da so bili objektivni razlogi, ampak oni to seveda ne morejo sprejeti. To ni argument, da vam bodo odobrili podaljšanje. Tukaj bi mogoče še pozoril še na nekaj. Če ne glede na to, da boste podaljšali, predvsem, če ne boste podaljšali, da ste pozorni na to, dokdaj vam lahko na tuji univerzi upišejo oceno. Dostkrat se, ali pa parkrat se je zdaj že zgodilo s temi projekti, da so študenti dost pozno jih začeli delati, pozno dali in potem se je zelo zavlekal trenutek, da ko bo projekt ocenjen, da bodo dobili oceno. Namreč, kot sem prej rekel, za vpeljavo vseh teh novih IT sistemov in tako naprej se je tudi to zelo otežilo, kajti nastal je problem na tuji univerzi, da s trenutkom, ko študent ni bil več vpisan kot Erasmus študent, se pravi, če je bil tam en semester na izmenjavi in potem ni podaljšal, ni pa do konca izmenjave uspel dokončati projekta in je to končal, ne vem, mesec, dva kasneje, nosilec ni mogel več upisati ocene v sistem, ker ta študent ni bil več upisan. In to je bil kar blazen problem, ker potem to pomeni, da se ta projekt ne more vam izdati transcript of records, kar pomeni, da vi ne morete sprožiti postopka priznavanja, kar pomeni, da ne morete upravičiti štipendije. Tako da to bodite pozorni, da se ne vleče predolgo ali pa da poprašate tam, dokdaj najkasneje rok, da vi morate dobiti oceno v sistem, da ne zamudite tega, ker potem moramo kar čarati, da to uspemo rešiti nekako, ali je to bodi si nek provizorični upis ponovno naslednje leto, ali
je, se bojim, da je kar komplicirano, tako da bi prosil, da ste tukaj pozorni, poskušate to res urediti do roka. Vkolikor pa so pripravljeni, se pravi, podaljšati, tudi plačati podaljšane mesece, pa za študente kognitivne znanosti postane problem, kako to narediti. Namreč pogoj, da je upravičena Erasmus štipendija, je, da študent na izmenjavi usvoji vsaj 20 kreditov na semester, oziroma da se mu vsaj 20 kreditov prizna po prihodu z izmenjavi. Zdaj, če vi delate vse pravilno, ste v prvem semestru, potem usvojite 30 kreditov. In ostane vprašanje, kaj vam pa lahko priznamo v drugem semestru. Namreč vi imate v drugem semestru samo magistrski seminar, ki je vreden 5 kreditov, in pa samo magistrsko nalogo, ki je vreden 25 kreditov. Teoretično bi lahko napisali, da boste v drugem semestru delali magistrski seminar in se tam tudi opišete magistrski seminar, ampak to je samo 5 kreditov. Ne morete popisati master thesis, zato ker tega ne morete tam početi. Mislim, ne morete tam zagovarjati naloge, ne moremo tam oceniti in tega ne more na koncu napisati v transcript of records. Lahko vi delate pač za magistrsko nalogo, ampak uradno se to ne bo pojavilo v transcript of records, kar pomeni, da vi nikakor ne morete tam dobiti nezadostno število kreditov. Oziroma lahko vzamete tudi tam neke naključne predmete dodatne, ampak mi vam ne moremo na fakulteti priznati več kot 5 kreditov za magistrski seminar. Zaradi tega razloga, tudi v primeru, da univerza je pripravljena podaljšati izmenjave, vi ne morete normalno, da rečem, podaljšati za cel semester. Do zdaj smo to reševali nekako na dva načina. In sicer ena je, da se podaljša z namenom pisanja zaključnega dela, vendar je univerza pripravljena plačati samo 3 mesece takega podaljšanja. Ali pa smo kakšno leto lahko rešili to tako, da smo študente vodili, da so podali prijavo za Erasmus prakso v drugem semestru. Vendar tukaj je spet lahko prije do omejitve. Zdaj, če je preveliko število prijav za izmenjave in prakse, univerza sklene, da ne bo financirala 2 izmenjav v istemu študentu v istem letu. Torej, to je spet bilo možno, recimo v času korone, pa tudi kakšno leto poprej, da jim je le ostalo to denarja, da so to odobljivali. Zdaj, v tem trenutku ne vemo, kako bo s tem. Jaz se bojim, spet predvevam, da je prijav toliko, da najbrž to ne bo mogoče. Ampak sem se tukaj napisal kot opcijo, vkolikor pa le bo možno, da se potem spomnemo na to in če želite podaljšati, da poskušamo to organizirati. Če bodo pripravljeni, se pravi, financirati podaljšane mesece in bi želeli podaljšati z namenom pisanja zaključnega dela, boste morali pač to prijavo tudi dopolniti, spletno prijavo za Erasmus finančno pomoč in tam naložiti spremembe v learning agreementu, tam dopisati, da boste zdaj v drugem semestru delali work on master thesis, brez navedbe kreditov, ker tukaj za to kredito pač uradno ne morete dobiti. Potrebno bo pripraviti tudi kratek opis nalog, ki jih boste upravili v zvezi z zaključnim delom, s podpisom tujega mentorja. In na koncu, po upravljanju tega, 3 mesecev bo treba oddati še poročilo. Spet se bo mentor moral tudi podpisati. Univerza zahteva, da to dovolimo samo študentom, ki imajo že temo in prijavljen naslov, in izbranega mentorja uradno. Zdaj, mi tukaj smo le malo bolj fleksibilni, se zavedamo, da marsikdo, mislim, vi verjetno v jeseni še ne boste vedeli to in se šele tam odločate. Vendarle pa bi želeli, da imate spravo trenutku, ko se odločite, da bi podaljšali z namenom pisanja zaključnega dela, saj na neformalni ravni to že razdelano. Se pravi, da se ve, kaj je tema in naslov, pa da imate saj na neformalni ravni, čeprav niso postopki še bili izvedeni in uradno potrjeni, tudi izbranega mentorja. Samo v tem primeru bomo podprli tudi tako podaljšanje z namenom pisanja zaključnega dela. Če bi bilo možno istom letu prijaviti za vas tudi Erasmus prakso, potem je pa to druga možnost, še boljša, bi rekel, ker tukaj dobite tudi malo večjo štipendijo. V tem primeru vas bi jaz, bi bilo najbolj, da se povežete z mano, da vas potem peljem skozi postopek in mi razložim, kako bi to bilo najboljše pripraviti.
Običajno sem svetoval študentom, recimo, da niso na praksi prav na te univerzi, kjer so bili tudi na zmenjavi, ker potem lahko mogoče kdo na univerzi malo bolj podrobno začne gledati, da to mi ne zagramo zdaj sistema. Jaz mislim, da ne, ker običajno je to tako, da takrat študente želijo podaljšati, ker so pač takrat najdel mentorja in delajo na raziskovalnem projektu. Marsikdo začne pravzaprav res izvajati prakso, raziskovalno prakso v nekem laboratoriju, ki po možnosti niti ni neposredno povezan s to univerzo, ampak je to nek laboratorij ali pa inštitut od mentorja, ki je zunanji sodelavec te univerze. V tem primeru jaz rad priporočam študentom, da v bistvu se podpiše pogodba za prakso kar s tem inštitutom, laboratorijem, da se ne pojavlja ista univerza in na izmenjavi in potem na praksi. Čeprav se tudi tisto da zagovarjati, no, ampak kaj več pa tukaj mislim, da se ne bi se ustavilo, ker pravim, predvidevam, da ta opcija žal ne bo možna, ampak pustimo se presenetiti, mogoče pa bodo dovolili. In potem, ko prijete domov, nazaj po izmenjavi, morate dr. Strletu oziroma Jaši oddati potrdilo v tujini upravnih obveznosti, se pravi Transcript of Records, kjer se točno vidi, kaj ste tam končali. Podpisan končni learning contract, to je ta vaš interni dokument, kjer je tudi bolj natančno opisan, kaj ste tam počeli. Na podlagi tega potem Toma in Jaša pripravita sklepe o priznavanju, pošljete v našo pisarno in mi izdamo uraden sklep o priznavanju predmetov, ki ga potem vi na koncu naložite še v spletno prijavo univerze, tam, ker ste se prijavili za Erasmus finančno pomoč, ker tudi tam morate zaključiti dokumentacijo, izmenjavo z vsemi ustreznimi potrdili, da vam univerza potem izplača še preostalih 20% štipendije, ki vam pripada. Za pravočasno sprožitev postopka priznavanja v tujini upravnih obveznosti je odgovoren študent. Se pravi, tukaj mi pričakujemo, da boste pač to vi sprožili takoj, ko dobite Transcript of Records. Če nekaj časa tega ne boste storili, vas bo začela nadlegovati univerza. Spravo, oni tam spremljajo na univerzi te vaše spletne prijave za Erasmus finančno pomoč, imajo napisane opomnike, pač vejo, kdaj predvidoma se konča vaša izmenjava in če vi v nekaj tednih po koncu izmenjave še vedno niste tam nič naložili, vam bojo začeli pisati in težiti in spraševati, kdaj boste zaključili dokumentacijo. Oni vam dajo nek rok, dokdaj je to potrebno narediti in če vi slučajno vidite, da ne boste vel tega roka, da čakate še na neko oceno pri projektu ali pa podobno, dejte pisati to na univerzo, te kontaktne osebi, samo toliko, da oni vejo, da vi niste pozabili, da imate to v mislih, vendar še čakate na zaključno dokumentacijo. Nič se ne bo zgodilo, če boste tam zamudili ta rok, ki vam ga oni dajo, prvi rok. Seveda pa potem postaja vse bolj pomembno, da se držite teh rokov. Namreč naša univerza potem v neki točki, ampak to je šele jeseni, mora poročati naprej o vseh teh izmenjavah nacionalne agencije in takrat mora imeti zaključeno vso dokumentacijo. Če takrat tistem trenutku vi še vedno niste naložili tega dokazil, da se vam je priznali, da ste karkoli upravili na tu univerzi, bo univerza morala zahtevati povračilo denarja. Tako da je potrebno tudi misliti na to. Tako, več informacij dobite na spletni strani, specifične informacije o tem, kako se pa vi pripravite ta strukturo učnih enot na tu univerzi, dobite na strani od kognitivne znanosti, na te naši splošni mednarodno pisarni, spletni strani mednarodne pisarne so pa bolj splošne stvari o Erasmusu, ki veljajo načeloma za vse študente, ki se pa seveda posredno tičejo tudi vas. Se pravi, vi imate neke posebnosti in tudi svoj interni obrazec na kognitivni znanosti, morate pa pripraviti ta learning agreement, ki je obvezen dokument pri Erasmusu. A ima mogoče kdo kakšno vprašanje še v zvezi s tem? Ok, če ne, bomo mi objavili ta posnetek tudi na YouTube kanalu od Pedagoške fakultete, tako da si ga lahko pogledate še enkrat. Če vam pa se pojavijo kakšne nejasnosti, pa se lahko seveda vsakem trenutku obrnete tudi na mednarodno pisarno. Ok. Hvala za vašo pozornost. Aha, eno.
A je že znam budžet? Ne, kot sem rekel, žal ne, ne. Zdaj, ta postopek, da mogoče, da si malo bolj predstavljate, najprej nacionalna agencija CMEP, v tem primeru je to v Sloveniji, objavi svoj razpis za Erasmus projekte, pač to je en izmed podprogramov Erasmus programa, in potem se univerze prijavljajo na to, oziroma univerze, vsaka univerza v Sloveniji odpre svoj razpis, potem to pomeni na Univerzi v Ljubljani, da vsaka članica, vsaka fakulteta na osnovi tega razpisa odpre svoj razpis in ko mi zberemo imena, pošljemo na univerzo, univerza zbere vse prijave na vseh fakultet in jih pošlje potem vse prijave na nacionalno agencijo in nacionalna agencija šele enkrat pozno spomladi sporoči univerzam, kakšni so rezultati razpisa, koliko sredstev je dobila kakšna univerza. In takrat potem mednarodna pisarna na naši univerzi začne preračunavati, kakšno štipendijo, kaj to pomeni, kakšno štipendijo dobi vsak študent in ali imamo sploh dovolj sredstev za vse. In šele takrat potem oni preračunajo, koliko bo vsak študent dobil in takrat vam potem pošljajo navodila, to je se pravi običajno nekaj junija, z informacijami, koliko bo štipendija, kje se prijavite in na kakšen način. Tako da takrat žal pred tem teh informacij še nihče nima. Še kakšno vprašanje? Aha. A se tokrat tudi da miksati dinavo ali pa nadaljavo? Ja, to je zdaj vprašanje za, tudi za tuje univerzo. Jaz mislim, da ne vem, na naši univerzi ne vem, če je to še možno. To so omogočili takrat, ko, ko se je lahko tudi študent odločil, da z zdravstvenih razlogov ali ne, tveganja za korone ne želi na izmenjavo in so to izjemom omogočili, da se je lahko dal delati tudi nadaljavo. Zdaj bi to bilo potrebno preveriti na tuji univerzi, kaj bojo oni ponujali ali imajo to možnost še na mizi. Bi pa v tem še enkrat opozoril na tisto, da to direktno vpliva na Erasmus štipendijo. Če vi delate iz Ljubljane nadaljavo, ne, to je malo hecno. Če pa ste vi recimo na nekem študentskem domu na Dunaju in tam delate nadaljavo, pa ste upravičeni na, do štipendije. To načeloma se bo pa videlo na dokumentu Certificate of Attendance, se pravi eno dokumentu, ki ga tudi morate pridobiti ali pa urediti, je tudi nek dokument, ki se imenuje Certificate of Attendance ali pa Certificate of Stay, skratka gre za potrdilo, kamor vam tuja univerza mora potrditi datume, kdaj ste vi prišli gor in kdaj ste odšli. In zdaj, če to oni zelo natančno spremljajo in imajo oni vmes, ne vem, dva meseca nadaljavo in vejo, da ste vi šli vmes v Ljubljano domov in ste to delo nadaljavo iz Ljubljane, bodo to seveda na ta obrazec lahko zapisali. In v tem primeru bo univerza vam te dni odštela. Zdaj, neformalno rečen, ne se jaz sprašujem, kako bojo pa oni vedeli, da ste vi bili v Ljubljani. Tako da to je zdaj vprašanje, kako oni spremljajo to in ali res tako striktno pišejo te informacije v ta dokument, ki ga vi potrebujete za upravičilo štipendije, ampak to, da imate tudi to v mislih, vkolikor pride do tega. Ne vem pa, ali bodo in kaj bo, če bo sploh kaj možno nadaljavo delati. Da je lahko od cirka pričakujemo naslednje e-maile. Ja, jaz sem prav te dni, se pravi, to je bilo zdaj zadnje 3-4 dni, smo nominirali, zelo različno se odziva, vidim, da nekatere univerze takoj isti moment pošljajo osnovno navodilo študentu, nekatere univerze pošljajo samo obvestilo študentu ali pa samo nam, da so sprejeli nominacijo in da bodo poslali navodila v prihodnjih dneh, tako da to je zelo različno. Jaz mislim, da takoj zdaj še verjetno ne, ker praktično se je še odprl rok oziroma možnost za nominacije. To je običajno nekje tam do srede aprila, konec aprila lahko mi nominiramo. Potem pa univerze obveščajo tuje študente, o kako se lahko in do kdaj se morajo prijaviti. Potem so pa običajno te roki za prijavo 15. maja, konec maja, kakšni maja tudi junija. Tako da jaz mislim, da najprej boste prijeli naslednji mail z tuje univerze glede navodil, kako in dokdaj se morate prijaviti na osnovi naših nominacij, ki smo jih že poslali. Nekje konc maja, pričakujem na začetku junija, da boste prijeli pa
e-mail strani mednarodne službe na naši univerzi glede prijave za Erasmus finančno pomoč. Ok, še kakšno vprašanje? Dobro. Če ni, se vam zahvaljujem za vašo pozornost, pa vam želim veliko sreče pri pripravi dokumentov in pa lepe praznike. Hvala. Hvala enako, dio. Ja. Si ne.